Janja Bajde, Slavi Cimperle, Simona Čarman, Jelka Grajzer, Marina Ježek, Fani Hribernik, Albina Jenko, Marjeta Klepec, Olga Mali, Mihaela Miklavčič, Majda Mohorič, Mimi Rebol, Marinka Šter, Joži Toni in vodja Anči Pipan sestavljajo skupino Kleklaric, ki pod okriljem Društva upokojencev Smlednik deluje že od leta 2008. Letošnja razstava v Medvoški knjižnici pa je že 6. po vrsti. Predsednik društva Ivan Špenko je v pozdravnem nagovoru med drugim dejal, da ne gre le za razstavo čudovitih izdelkov, ampak za zgodbo o potrpežljivosti, spretnosti in ljubezni do dediščine in da klekljanje ni le ročno delo, ampak umetnost, ki se prenaša iz roda v rod, tiho in vztrajno kot nit, ki povezuje preteklost s sedanjostjo. Svojo energijo, znanje in vztrajnostjo dokazujejo, da ustvarjalnost ne pozna let. Knjižnica Medvode pa s tem prostorom znova potrjuje, da je več kot le prostor knjig, je prostor srečevanj, povezovanja in kulture. Poseben pečat je tej zgodbi dodala Marica Konjar, ena ključnih pobudnic klekljanja, ki je iz rodnih železnikov v Smlednik prinesla znanje, orodje, torej kleklarsko blazino ali punkalc s klekli in navdih. Prav njeni papirci oziroma vzorci so bili navdih za tokratno razstavo. Zdelo se nam je preprosto prav, da ljudje, ki so nam nekako pomagali hoditi po poti, da zanje vemo, da se jih spomnimo. V tem primeru je bila pa še imenitna iztočnica, ker smo lahko si sposodile njene Maričine papirce. Prijazno smo dobile možnost, tako da smo lahko klekljale po njenih papircih, kar je bil privilegij, pa tudi dolžnost seveda. Tudi tale nakit je po njenih vzorčkih. Ja, to je bil sicer en tak vzorček majhen, ki naj bi se, včasih so delali veliko prtičkov, pa posteljnino in podobne stvari. Mi smo ga majčkeno preoblikovali, tako da je nastal lahko nakit. Potem pa videti je vse preprosto, potem se je zadeva malo zakomplicirala, ker nismo vedeli, kako naj zdaj ta podobno lep za naše pojme. Nakit res pride do izraza in ko smo prišli do verižice, se nam je odvalil kamen in smo izdelek lahko pokazali v taki obliki, kot si izdelek sam zasluži. Kot je za to priložnost zapisala hči Marjana Žener, je klekljanje mamo postavilo v čisto drug svet. V čas, ko je bilo klekljanje tudi čas za druženje, širjenje znanja in sprostitev. Tale broška, ki jo imate, je delo moje mame, ampak to že bi rekla njih 20 let nazaj. Ne. Takrat so ji še roke bolj služile in je tako kar delala takih lepih stvari, no. Hane, takole take rožice in tako naprej. Koliko njenih izdelkov imate še doma? Ogromen, veliko, tako da pa prijatelji, pa sorodniki. Tako, ona je rada klekljala in potem sva dala to ukvirati in sva je dajala v bistvu za darila. Sama se te veščine ni nikoli naučila, kar danes obžaluje. Ja, res je tako. Moja mama, čist po domače povedano, je rekla, da sem čist preštorasta za te stvari. Tako da žal mi je danes, no, ampak mogoče se bom pa še lotila tega, ker je taka zelo močna skupina klekljarc v Smledniku. Pa če mi bo čas dopuščal, seveda. Žal mi je tudi to, da si nisem stvari zapisovala, ko sva se pogovarjale, kaj so oni delali pred drugo svetovno vojno, v svojem otroštvu, v zgodovini železnikov, te Sejoške doline. Bi bilo kar za celo knjigo napisati. Čipke, ki so jih tokrat postavile smleške klekljarice na razstavo, so torej narejene po starih papircih Marice Konjar, ki jih je ta narisala na roko, brez računalnika. In kot pravi Anči Pipan, morda niso tako zelo natančne, so pa seveda srčne. Avtorji vseh papircev sicer niso znani, so pa med drugim vzorci iz čipkarske zadruge Idrija, Čipke Idrija in čipkarice Mire Kejžar. Tudi vzorci in tehnike sledijo času in se spreminjajo. Izredno veliko je še teh tradicionalnih vzorcev. Idrijski ris je nekako danes osnova. To je tudi tista najpreprostejša tehnika, ki se je naučimo na začetku. Potem prihaja polpremet, sukani ris. To so še vse zelo tradicionalni v novejšem času.
Čipkarska šola izredno veliko dela na promociji, na razvoju čipke. Se tudi izobražujejo učiteljice in izobražujejo tudi odrasle in otroke in temu primerno prilagajajo tudi vzorce. Tako da so tehnike sedaj že od preprostih rožic do veliko bolj kompliciranih rožic, do žilic v polpremetu, s čimer sem se jaz trenutno ukvarjala in mi je kar dalo malo misliti in premetavati klekle. Smleške kleklarice so vzorce Marice Konjar za tokratno priložnost torej delno preoblikovale, med drugim tudi uporabile zgolj dele posameznih vzorcev in tako je nastal razstavljeni nakit in nakit, ki je krasil čipkarice, kar je že sicer trend. Pa mislim, da je bistveno manj recimo posteljnine, ker to pa je z mojimi očmi prestiž nad prestiži. Tudi če še pridemo do prtička, prta in podobno, je veliko več nakita, kakšnih takih modnih dodatkov. V zadnjem času se spet pojavljajo ovratniki, nekaj se jih tudi, to pa so tradicionalni in tudi po starih papircih narejeni, pa tudi novejši še vedno nastajajo. Gospod Bizjak za primer, on pa prav avtorsko vzorce riše in kot ste slišali, po nekem sistemu se odloči, kako bo vzorec dopolnil, na kakšen način. Ima veliko prehodov, tudi dobro in lepo klekla. Na tokratnem odprtju razstave so smleške kleklarice torej gostile tudi Mirana Bizjaka iz Bil, ki ne le da kleklja, tudi sam riše vzorce za klekljane umetnine. To je slučajno prišlo. Enkrat je bilo po televiziji, pa sem rekel, to bi mogoče tudi jaz delal. In od bratranca žena je v Idriji, sem bil pri njej in tako se je začel, da sem začel klekljati pa tečaje. Pa čez par let sem pa rekel, da bom pa kleklal po svojih risbah. In tako da vsak let je zdaj več tehle risb. Lansko let je bilo 59 risb v lanskem letu. Se pravi, da jih je tam že čez 200. Ne. Enkrat greš nekje mimo, da vidiš eno idejo in probaš skupaj sestaviti. Zadnje delo, če se ne motim, je ravno tistole, ki ste ga danes sem prinesli tudi pokazati. Še sem mogel kar precej dela, da sem ga dokončal. Kako je prišel do to vrstnega motiva, recimo? Precej tehle risb je za Španijo delano. 20-30% sigurno za Španijo delam, po njihovih zahtevah. In nekaj Italija, Belgija, nekaj Nizozemska, druga pa ne. In ona mi je pol poslala za nov let tudi tale model za jaseljce. Risbe so pa moje, tiste risbe so pa moje. Ste na kakšnega prav posebej ponosni navezani? Ne, ker zmeram pride kakšen nov, eden je boljši, eden je. Druge, ki delajo v barvi ali pa kombinacije, mogoče čisto drugače izpade. Ne? Kaj vam je večje zadovoljstvo, narisan vzorec ali izdelan izdelek? Odvisno od motiva, kaj je pa kakšno težo tehniko uporablja. Ne? Rišemo vse z roko, ne? Tako da si ne morem pomagati z računalnikom, da bi karkoli bilo. Risbe so ene kar v redu, izdelki pa tudi. Ne? Ker polviko končni izdelek vidiš, je čist nekaj drugačne. Ne? Zapel je Smleški žarek pod vodstvom Tomaža Grajzarja, mlade pevke Zarja, Ana in Ema ter Mija na flavti.